Predstavimo vozilo Volkswagen Passat, letnik izdelave 2020, 136 tisoč položenimi kilometri. Zadnji izpušni lanec brez znakov korozije, prema zadaj nepoškodovana, zmet in blažilnik v odličnem stanju, enako na desni, prema, zmet blažilnik, srdečno ohranjena. Rezervoar za gorivo je nepoškodovan, zaščita podvozja na levi strani in na desni, nepoškodovana. Spredaj levo roka manšeta, končniki vzmetenje, se odličnem stanju, enako na desni, roka manšeta, končniki vzmetenje, se odlično ohranjena. Ponjava pod motorjem nepoškodovana, odbijač spredaj. Brez poškodb in brez prask, v odličnem stanju. Platišče spredaj levo, nepoškodovano, pneumatika letnik 2022. S 6 mm profila, prag na levi nepoškodovan. Platišče zadaj levo, nepoškodovano, pneumatika letnik 2020. Za 4,6 mm profila, odbijač zadaj, brez poškodb in brez prask. Platišče zadaj desno, nepoškodovano, pneumatika letnik 2020, s 5,2 mm profila. Prag na desni je nepoškodovan. Platišče spredaj desno, nepoškodovano, pneumatika letnik 2022, s 5,8 mm profila.